Dobrodošli u družbi najboljših kajakašev in kanuistov. Na sporedu je oddaja Voda za vedno. Tokrat smo spremljali zaključek svetovnega pokala slalomistov na divjih vodah. Finale je bil v kanalu Save v Tacnu, najbolj neustrašni pa so se med seboj udarili tudi v krosu. Uvod v dogajanje v Tacnu je bila paralelna ekshibicija v središču prestolnice. Sprinterska preizkušnja brez brzic, na vso moč in brez milosti. Ja, kar redo, sporo furo, malo bolj zadovoljen, drugo pa pač malo napaka, ne, greš na stotinke, gledaš ma zraven tekmovalca in probaš stisniti vse od sebe in daj se zaloma, ne, ker reš na glavo, naj ti parata pa se hiter, meni se je pač malo unesrečna druga fura, ampak tako je. Mladinec Jakob Jež se je prebil do četrtfinala, potem ko je premagal nekdanjega svetovnega prvaka Borisa Nevoja. Ta dirka mi je tako prvo povedano zelo všeč, ker se dohaja tudi po noči, tudi publika je zelo v redu, vzdušje tudi tako za tekmovalca kot za gledalca. Tekmovalci se podobnih dogodkov radi udeležijo. Paralelne tekme na izpadanje so zanimive za gledalce, zato se prireditelji tekem svetovnega pokala potrudijo tudi za tovrsten spremljevalni program. Se mi zdi, da se kar trudijo. No. Na Češkem so imeli zdaj tudi neko podobno zadevo, kjer še streljaš s puško, kot biatlon. Zelo dobro organiziran, tudi obiskan. Zdaj pa v spredje prihaja ta Boulder Cross, ki je pa obvezan na vsakem svetovnem pokalu in ga tudi organizirajo, kar nas še čaka tudi v Tacnu. Anže Berčič je lani zmagal med kanuisti, letos pa v polfinalu moral priznati premoč kasnejšemu zmagovalcu Felipeju Borgešu iz Brazilije. Njegova rojakinja Ana Satila je bila najboljša med kajakašicami, v polfinalu je izločila najboljšo Slovenko Ajdo Novak. Ja, moraš tehnično dobro odpeljati čim bolj na vratca, da ne zgubljaš časa z linjami okrog, pa glavo dol in gaz do cilja. Gledalci so z navdušenjem pozdravili Petra Kauzerja. Na Ljubljanici je bil nekoč nepremagljiv, tokrat pa je zmago žrtvoval v četrtfinalu za pozdravni krog občinstvu. Jakub Grigar je bil hitrejši in je na koncu tudi slavil zmago med kajakaši. Postavitev proge je v svetovnem pokalu vedno zaupana trenerju domače reprezentance in enemu od ostalih, ki se za to nalogo prijavijo, na koncu pa ga določi žreb. V Tacnu sta si progo zamislila naš Fedja Marušič in Rafal Smolen, Poljak, ki vodi ameriško vrsto. Vsako leto v Tacnu imamo 8 tekem, ne, pa še razne treninge, tako da poznavamo, prevozili smo že vse. Ne vem, mislim pa, da je v bistvu mogoče boljše, da je proga mogoče malo lažje, ker je pač tudi dosti drugih ekip, ki imajo so prvič v Tacnu in mogoče jim ta voda predstavlja že probleme. Mogoče pa še zadnji del proge smo pustili postavitev, kot je bila zdaj na treningu, so bila dva treninga, ker je pač proga nova, tudi glede na možnosti smo bolj omejeni, ne, tako da bo zadnji del proge pa to, kar so že vozili vsi na treningu. You go to the course, you pick the major parts of it where you want the most technical parts to be on the course, and then I fill out the rest with some sort of offset gates but I start with the most complicated parts. Predpisi zahtevajo od 18 do 25 vrat. 6 mora biti protitočnih. Fedja, ki natančno pozna savske brzice, je znal predlagati rešitve za tehnične elemente, ki sta jih morala upoštevati postavljavca. Porazdeljeni morajo biti simetrično za kanuiste, tako za tiste, ki veslajo na levi, kot tiste, ki čovom poganjajo na desni strani. I made a little mistake at first, so we had to make some changes to original idea, but generally just about the placement of the gates, if technically is it possible to put the gate there. Na papirju mogoče izgleda vse enostavno, v bistvu je predvsej bolj pomembno, kam se dejansko namesti vrata, višina vrat in mogoče včasih vsak decimeter, pa recimo na pol metra razdalje pomeni kar presečno razliko v ali kombinacija težja ali pa malo lažje ali pa večja možnost za kakšen količek udari.
več pozornosti in tako. Ne. Vse se potem vidi na sami, ko se postavi vrata na mesto in potem se pač malo prilagodi, poteži ali pa olajša zadeve. Proga v Tacnu je tako kot vse ostale prednost za domače tekmovalce, ki najbolje poznajo savske brzice. Kaj pa prinese postavitev vrat? I wouldn't say that I can use that advantage in the way that I would put something that my athletes would do in the workout. I mean, maybe I wouldn't put something that they have really hard time with doing, so I would not put that for sure. Pa ne, jaz mislim sploh ne, tudi nisem tega razmislil, sploh nisem razmišljal o tem, ker mislim, da glede na količino treninga in poznavanja probe, bi v bistvu vseeno karkoli se postavili, bi mogli vsi odpeljati, saj približno dobro. Takole so bila popoldne, dan pred začetkom kvalifikacije, obešena vratca prve proge. Potem pa se postopek po idejah in navodilih istih postavljavcev ponovi, za polfinale in finale pripravita drugačno postavitev. Peter Kauzer je po uspehu v Riju eden najbolj zaželenih slovenskih športnikov. Vsak si želi podpisa srebrnega olimpica, ki si rad vzame čas za svoje navijače in tudi tako uživa trenutke, ki si jih je prislužil z dosežkom kariere. Zelo sproščeno. Tudi treningu pač praktično skoraj nič ni bilo. Imel sem še druge obveznosti, ampak so bile tiste sladke obveznosti, pa tudi malo sem se bolj družini po svetu in je lepo. No. V Tacnu je tekmoval na svežino in rutinirano prišel v finale, potem pa dosegel svojo deveto zmago na tekmah za svetovni pokal. Četrtič v svoji karieri je bil najboljši v Tacnu. Naslednje leto je prva velika tekma Evropsko prvenstvo v domačem Tacnu, tako da v Tacnu je bilo meni zmeram lušen veslati in tu sem dosegel tudi svoje prvo kolajno na članskih prvenstvih pred 11 leti. Tako da pač ja, prvi cilj je pač Evropsko prvenstvo in pol na konc tisti glavni cilj je pa svetovno prvenstvo v Poju, kjer mi pa tudi leži, vse sem tam že v bistvu dvakrat zmagal in v bistvu že ko mi čakam. No. Tako da te dve tekme bojo za mene drug let pomembne, svetovni pokali bom pač videl tekme do tekme, kako bo, če bo možnost za skupno seštev kja, če ne, se bom v bistvu bom bolj se posvetil pač svetovno prvenstvo. Ravno na zaključku svetovnega pokala je praznoval 33. rojstni dan. Ob tem je še enkrat potrdil cilje za novo olimpijsko obdobje. Štartal bom še na uvrstitu na četrte olimpijske igre. Zdaj, ali bom se uvrstil ali ne bom, bomo videli čez 4 leta. Do takrat pa ne vem, motiva mi ne manjka, uživam v čovne in to je najbolj pomembno. Na najboljšega slovenskega slalomista torej lahko računamo vse do Tokija 2020. Zaključek sezone je bil na brzicah Save za slovensko vrsto zelo uspešen. V finalih je nastopilo kar 7 reprezentantov, poleg Kauzerja je bil najhitrejši tudi Benjamin Savšek, ki je na domači progi zmagal drugič v karieri. Slalomski kros je za kajakaše v tej sezoni dodatno popestril tekme svetovnega pokala.
Udeležili so se ga številni najboljši, v Tacnu pa se je iz kvalifikacije v glavni del tekmovanja prebilo kar nekaj mladih slovenskih kajakašev, ki so se v tej disciplini preizkusili prvič. V Tacnu je tako, da je ta prva brzica je zelo divja. Ne? In lahko, če dobro speleš tisto brzico, tudi če si zadnji, lahko priješ na prvo mesto. Ne? Tako da res odvisno, kako tvoji tisti, s katerimi tekmuješ, odpeljajo, ne? Pa kako ti odpelješ, tako da, ja, kdaj je prvo tudi najslabše mesto. Zelo mi je bilo všeč, ker je zabavno in ni veliko pravil. Najbolj pomembno je, da se ne bojiš zapeljati pred tekmece in jih zbiti iz proge in da si dobro pripravljen. Meni je zelo všeč, je zelo zanimivo, ker je veliko prehitevanj in tega. Mogoče pa glede na to, da smo mi slalomaši bolj navajeni na neka res taka omejena pravila, mi pa ravno to ni všeč, ne, da lahko tako nekako kljub temu, da si priboriš dobro izhodišče, te potem nasprotnik zbije in s tem v bistvu zgubiš, ne, čeprav si bil pred tem pred njima. Ne. Najboljši Slovenec je bil Simon Oven, ki je izpadel v polfinalu, na koncu pa osvojil šesto mesto. Zmagal je svetovni prvak v slalomu leta 2014, Francoz Boris Nevo. Krosa se je na vseh tekmah, na katerih je nastopila v slalomu, udeležila Ajda Novak, ki je do Tacna enkrat zmagala in bila enkrat druga, zato to disciplino pozna najbolje od vseh v slovenski reprezentanciji. Pa, jaz bi rekla, da te ni strah, da boš daj tudi kaj dobil, mogoče kakšno špico v kam, ampak da uživaš v nepredvidljivih situacijah, pa da se znaš znajdeti. Tokrat je suvereno prišla do finala. Tole je že obračun najboljše četverice za končno zmago. Ajda v rdeči majici je bila v odličnem položaju, ki pa se je potem zapletel. Mesta so se povsem premešala in zadnjo tekmo sezone je slovenska kajakašica končala kot četrta. Ta tip tekmovanja je zelo nepredvidljiv, lahko se zgodi karkoli in žal sem imela tako nesrečo, da sem jo v prvih kontravratih dohitele so tekmovalke in zrinle na stran, tako da sem zelo veliko zgubila na izhodu in še kasneje sva se z eno malo preveč zbližale, me je odnesel preveč dol. Pri dekletih je bila najboljša Amalie Hilgertova iz Češke, že pa se šušlja, da naj bi bil kros naslednja kajakaška disciplina, ki jo bomo videli na olimpijskih igrah. Spremljali ste oddajo Voda za vedno. Hvala za vašo pozornost in vabljeni na zadnji rekreativni spust akcije Voda za vedno. 24-urno veslanje za dober namen po Ljubljanici v soboto 24. septembra.